These are valid. Kaj smo še bili? Tonski mojster. Od zadaj pa so. Tonski mojster, bravo. Fantje, bravo. Od zadaj tonska napisala. Krajše jim rečemo tonskemu mojstru, rečemo tons. Pa lučka, ki je lučni mojster, pa rečemo lučka. Ovo ni nekaj zvok. Zvok, to je tonski mojster. Kak zvok pa tonski mojster spušča? Mislim, kak en zvok? A kako muziko spušča, ali kaj spušča? Jaz skoraj eno pač ima, pač kaj... Kdo pa si to zmisli? Zmisli. To je glasbe. Torej, glasbenik, ki napiše muziko. Kar pomeni, da imamo sodelavca, avtor glasbe. Kdo pa si zmisli, ker je reflektor, je bolučka prižgal? Tudi je to del scenografije, kar je res, ampak prav za svetlobo, torej, a bo ne vem, tukaj je rdeča svetloba, pa za nas, ali so? Kaj? Tisto režiser. Kaj? Kdo? Režiser. Ne, oblikovanje svetlobe. To je prav poklic, kaj si to rekla? Jaz sem rekla tisti, ki so pisali zgodbo. Tisti, ki so pisali zgodbo. V bistvu tisti, ki so pisali zgodbo, dajo, namignejo na okoliščine, kaj pa je dejansko, ali bo tu rdeča svetloba, ali bo tu modra svetloba, ali bo svetloba prihajala od strani, ali bo od zade prihajala. To pa si ne zmisli tisti, ki je tekst napisal, pač pa vsi ti ostali sodelavci, ki jih napišajo. Torej, ugotovili smo na rakom tudi nekoga, ki si bo zmislil, ki bo kjer je reflektor stal. Je res? Temu se reče oblikovalec svetlobe. Lahko pa tudi rečete svetlograf. Tudi velja. Oblikovalec svetlobe. Kaj še? Kostumograf. Top shit. The best, kostumograf. Kaj mislite, s kom bi se lahko kostumograf se ukvarja s tem, da? Še. Če smo imeli oblikovalec svetlobe za lučkarjem, avtor glasbe za stoncem, imamo kostumografa za šiljo. Frizerjem. Pa vi ste top shit. Frizer. Magda je kaj s kaj šminkari? Tako, torej maskerka, no? Malo daj, frizure ima svoje lase vedno? Ne, zaradi tega, ker tudi če je na njavo, recimo, če kakšne kaskadere na sceni, moramo tisto obječeti, pa identično. Meni da je tudi vse. In poklice. Od 20. La sudjar, ampak to si nam dobro. Lasudjar, kaj je lasudjarka. Super, kaj še lahko na odru vidimo? V kakih okoliščinah je še igralec? Čevlje. Čevlje, tudi čevljar? Absolutno, imaš prav? Čevljar. Tako gledamo predstavo, kaj še vidimo? Efekte. Efekte, kaj to pomeni? Da, recimo, da zdravnike predstave nekaj sodi, recimo, če neki v temi igrajo, da bo vse. Pa recimo krvina, pa te žele, da bojo naredi sprej, krom, recimo. Pa dim. Dobro, to se vse ukvarja s tem scenografom v bistvu. To vse spada v področje dela scenografa. Ampak scenograf, ja nismo napisali, s kom se scenograf še ukvarja. Torej, kdo spušča dim? Scenograf si zmisli, mi bi to moramo biti dim. V tem prizoru, kot če, da pride megla počasi na dim, ali pa, da radimo krom, ali pa karkoli. Kdo bi to naredil?
njegove predstave se igrajo, pa pridete vi, pa pridete vi drugi gledati, pa ne vem kaj vse. Tehnični delavci. Ljudje, ki so v službi v gledališču za to, da premikajo kulise, da ko je treba stisnemo na tipko, da dim mašina na dim in dim spusti. Skratka, tehnični delavci, super. Kdo še? Kaj še imamo? Aha, rekviziter. Kdo skrbi za rekviziter? Tudi se scenograf s tem ukvarja, to je rekviziter. Kar pomeni človek, če se mi zdaj odločimo, da bomo imeli predstavo, da se rabi kozarce za šampanjec. Zato, ker je nekaj takega. Njegova služba je, da najde primerne kozarce za šampanjec in da poskrbi, da je na vsaki ponovitvi, torej vsakič pogledali, ko se predstava začne, so kozarci za šampanjec tam. Zdaj to zveni zelo, zelo preprosto, ker vam dajem primer samo kozarca za šampanjec. Ne? Če pa ste gledali kako predstavo, vidite, da je teh stvari tisoč in ena. Kar pomeni, da en človek samo skrbi za to, da so tam vse stvari na svojem mestu. Rekviziter. Kaj so igravci kaj govorili? Kaj so si sproti zmišljavali? Ne, ne, zavljajo se. Kdo je to misel? Kdo? Skriptograf. Skriptograf, ja, s tem da. V filmu se uporablja izraz scenarij. In je scenarist, tako v gledališču se pa uporablja izraz dramski tekst, kar pomeni, da je avtor dramatik. Poznamo kakve slovenske dramatike? Ste brali kakve drame, zikar ste brali? Ne se, če je tu dramatik. A pa tu je, no, dramatike, no? Znate, kako slovensko drame? Kako to bilo že napisali? Kje je napisalo? Kje je napisalo? Kje je napisalo? The best. Anton, imaš Lienhard. Super, petiček se ženi, ne? Reci. A pa Ivan Cankar. Slišali? On je tudi napisal. Dobar dan. To sem tudi čas, pa pa bi napinali. Glede na to, da imam že dva, ne vem, če me bo treče, bom še lahko sprejela tretja. Šalim se. Za koga pa ti fotografiraš? Za učitelja Rioca. A ja. Super, koga še imamo? Aso, imamo fotografu, glasbenika. Imamo koga, ki so vdaj po predstavah, ki ste jih gledali, kaj plesali? Balet. Tudi v dramski predstavah. Plešal kde kaj? Jo. Slušal, ne? Kdo si to zmisli? Predstavah, ne? Ja, dobro. Koreograf, da bez. O, re, o. Graf, ne? Zdaj pa. Kdo se pa ukvarja z jezikom v gledališču? Torej, gledate vi kaj TV? Gledate Usodno vino, Ene žlahno štorijo? Kaj govorijo o Ene žlahno štorijo? O narici je moja narica. Kdo se s tem ukvarja? Torej, da pazi, da če se odločimo, da bomo govorili pravilno slovensko, da pazi, da nekdo ne govori. Ali lektor? Lektor. Super. Eko, da, dragi moji, zdaj smo mi v bistvu našteli, torej, ta ekipa, tile, z dvema vam preločimo, seveda. To je tako imenovana kreativna ekipa. In to se spreminja, to ni stalno. To gre od gledališča do gledališča, lektor je včasih zaposlen. Da je v enem mariborskem gledališču, je en lektor, recimo. Poznate, kakaj igralce po imenu? Slovenske? Koga? A da igralce se sem? Gojni Lešnjak. Vladimir.
Bravo. Boriš to ovako. Super. The best. Znate kak je scenografija po imenu? Znate kak je autor? Ja. Ja? U to je Rikoš muž. Ne. Ne, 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 ne. Pa ne, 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 ne. Znate kak je autor i glazbe gledališke po imenu? Znate kak je oblikovac i svjetlove po imenu? Poznate kak je kostumografija po imenu? Poznate kak je koreografija dramatike ste že dokazali, da se znate. Ampak vsi ti so že mrtvi, ki jih poznate. No, vi znate še ne. Poznate kak je koreografija po imenu? Kak je lektor je po imenu? In vse to dela za igralca. Vse to, tu je pa gledalec, tu ste pa vi, in vi imate stik samo s tem, od zadaj še pa cel konglomerat, cela mašina ljudi, ki delajo samo za to, da boste vi najboljše in najbolj prepričljivo doživeli neko gledališko izkušnjo. In to so vse v bistvu, lahko pogugljate, ne, ko pridete domov, če vas bo to še zanimalo. Ampak to so v bistvu vsi umetniki. Vsi ustvarjajo, scenografi so ponavadi likovniki, arhitekti, kakorkoli. Kostumografi so ponavadi modni oblikovalci, ali pa tudi kakšni likovniki grejo potem to. Skratka, to je vse. Zdaj pa, da si boste še predstavljali, kako je še pa še zraven. Torej, če imamo to kreativno ekipo, gledališče pa deluje kot ena firma. Kaj pomeni, da ima direktorja? Tajnico. Tajnico, super. Sistemke. The best. Tišnika. Res je. Koga še ima? Kuharje. Kuharje? Kaj še tudi? Ponavadi imajo gledališče vladeno nek bar, nek lokalček, kjer dosti krat strežajo tudi hrano. Kjelarce. Kjelarce imajo, super. Koga še imamo? Ministar. Režiser. To stvari pod kreativno ekipo. Snemalec. Fotograf. Še predstavljec. Super! Režiser. Orkester. Orkester. Ja, tudi imajo. Samo to je bilo operno. Res je. Ne, samo imaš prav. Je, orkester je zaposlen. Kdo je? Ti si rekla še petalec. Kaj delaš še petalec? Če poslušam, da bi vsega. Vsega. Super. Šepetalec, da ne bomo samo o njih pisali. In mislim, šepetalec, šepetalka ima najbolj neposredno je povezana z igralcem. Šepetalec gre malo mimo cele te ekipe, z lektorjem in z igralcem, ker sedi tole kot mati odrček, šepetalka tam ob strani sedi, ima tekste, in če bodo kdaj pozorni, se bodo videli, kak igravci, ko je malo teksta zmanjka, kot se reče, da jim predlagajo, grejo tam proti lini, se sprehodijo. Da jim bolj še slišijo. Zato, ker če so na drugi strani odra, da jim ona še peta, je ne slišijo. In potem tako vidite, kak se igravci kdaj premikajo proti tej še petavki in ljubki, ko pozabijo tekst. Ker je zelo dokolita. Znam, zato morate biti malo bolj pozorni. En poklic je, ki je zelo pomemben, kar se gledališča tiče organizacije oziroma vodenja stvari po tem, ko ta le kreativna ekipa gre. In te možete... Lej, na kjeri strani pa je to, ko če ga dolgo na desno ali... Odvisno. Od različno. Tam niko smo gledali, ali dobro gledali, ne? Ja, ste gledali? Ja, to na strani. Ste bili? Samo tam je bil najboljš namenjen, zato da je bilo. Tam je kaj bolj. Super. Vam je bil še čud, ali že? Ne. Ne? Kdo ne? Ne, nisem zelo. Kdo je? Ne. Kdo je tako zabravljeno? Kaj, zaka ne? Ni bo nekaj zanimljivo, sem že bolj zanimljiv. Kaj ne ti je bolj zanimljivo? Kaj? Kaj pa ti je bolj zanimljivo? Kdo sem? Kaj, kaj smo, kaj nikam? Ja, kaj ne? Ja, se sam. Rekla sem. Samo to sem sama, no tako reči. Nas po naslovi. Kod je to dosti gledališče? Čas. Pa, fajn. Ja.
Kot le sam, samo to še povedati, predem se spustimo v debato, en tak film, ki je zelo pomemben. In sicer inskvicient, to je čisto vene. Teme tudi pogode novega. Inskvicient, kamer napišem vsem, da ga ne pozabimo. Inskvicient. Ali vodja predstave. To je človek, ki je na prvi vaji, ampak je cel čas za kulisi, cel čas spremlja, da takrat, ko je premjera in so te podvolitve, kar se tudi ne more podi, ko je kreativni ekipi, ki skrbi, da je vse tako, kot mora biti. In ima pod kontrolo rekviziterja, torej, da so vsi rekviziti na svojem mestu, pred vsako predstavo mora to pogledati, ima pod kontrolo lučkarje, ima pod kontrolo tonice, ima pod kontrolo igralce. V gledališču so taki domofoni, opozvočni, ki kličejo. Ker ti igravci to malo grejo v svojo garderobo, malo tam nekaj se zamotijo, zaklepetajo in se nas ljudi, ker človek pozabi priti na oder. In je inspicijentova naloga, da kliče. Na oder naj se pripravijo Gojmir Lešnjak Gojc. Na oder naj pride Bojan Emašič, Bojan Emašič, mala drama, prosim, takoj. Potem to pocenem, da to odmeva. Torej, inspicijent je človek, ki skrbi za to, da določena predstava, vsaka predstava ima svojega inspicijenta, poteka čim bolj gladko, čim bolj isto kot na premjeri, ko je še bila ta kreativna ekipa zraven, in da je to čim manj spremenljivo. To je bil en bolj odgovorni teh tehnični del, zato ker če gre kaj na dobro, inspicijent bi bilo vse, ker ni premjeril, ker ni kako je. Dobro, da bomo pa mi malo naše te poklice probali na praktičnem primeru ponazoriti. Na primeru stavka, pa nam to se prica. Zdaj, recimo, da je to napisal en dan slike, da ne bi predstavljal pač napisal, da je to nekaj replika v dramskem tekstu. Režiser in dramaturg, torej poklic, ki ga pri kreativni ekipi nismo napisali. Dramaturg je teoretičen sodelavec in najbližji sodelavec režiserja. Torej, ona dva se skupaj odločita za to, kaj hočemo s tem stavkom povedati. Tako imenovano idejno zasnovo ali tako imenovani koncept. To je tudi koncept, je velika beseda, nekaj da je to prna. Kaj lahko povemo s tem stavkom? Jutri grem v trgovino. Ja, lahko povemo, da ne gremo danes, ampak da gremo jutri. Kaj bi to zmenilo? Probaj na glas povedati. Če hočeš prav to podariti. Kaj jutri? Da ne greš danes, pa šlo jutri? Ne. Danes ne moram vedeti, da sem se sosedil za to življenje. Tako. Zdaj pa probaj točno to misel povedati samo s temi besedami. Zdaj pa, če mi hočeš povedati, da ne greš na tržnico, pač pa greš v trgovino, bo pa to zanjelo kako? Jutri grem v trgovino. Super. Temu se reče logični podarek. Kaj hočemo s tem povedati? Lahko, mogoče z tem stavkom že ponazorimo lokacijo. A smo na Primorskem, a smo v Ljubljani, a smo na Štajerskem, bi ta stavek drugače zdrav. Kako govori o Ljubljani? Jutri. Kaj bi to zadevo, če bi proti danski pobala to reči? Jutri gremo v trgovino. Tega ste je, ne smo čudili. Jutri gremo v trgovino. Super. Dobro je držav, poštorja. Super. Kaj bi pa to primorsko zdravila? Ne vem. Če imam drugi ideje, ne proba. Kaj delajo primorci? G je zamenjujem za H, je res? Kako pomeni, da ti to se ne odli? Zdaj,
bila telefonina. Ja. Pa govorijo tako podobno na švari? Ne, ne vem, mislim. Hrem v trhovino? Ja. Ja, se pa ti je znalo, ne? Ja. Ja, super, da je. Kako to malo bolj zraži? Jutri grem v trhovino. Tako, jutri grem v trhovino, ne? Kar pomeni, da bi ta V me juže skoraj na F. Trgovino, trgovino. In zdaj se režiser in režiser se odloči, kje se bo to dogajalo, ne? Ali se bo dogajalo v Mariboru, ali kje se bo? Ali se bo dogajalo tukaj in zdaj, v sodobnem času, ali se bo dogajalo kje v zgodovini? So v zgodovini znači drugače govorili, ko bi danes, ne? Vse ste kakega prišel napravili, pa kakre te hecne izraze, ko jih bom. Se jezik tudi spreminja. Lahko sporočimo, lahko gremo še dalje. Ja. Kaj se pravda reči? Ne, nič je tudi. Prvo, da pa bom. Probaj ni glas? Ne. Ne, no. Nič je treba. Lahko se hecamo pa rečem, jutri grem v Špar. Zato, ker je Špar stokrat boljši kot Mercator. Ali obratno. Vse ne vem, vse vseeno. Lahko rečemo, jutri grem v Tuš, ali ne vem, kamkoli. Potem se režiser se pa pogovarja z igralcem, zdaj pa je tebe ful strah, ker ne veš, če še malo tiste črve, ki si se jih izbrala. Kaj bi pa to povedala? Ljubljani si, jutri greš, pa ne veš, kaj se bo zgodilo. Kaj probaj? Pa v Ljubljani sem, pa jutri grem, pa ne veš, kaj se bo. Tako, torej ne veš, če bo še imeli tiste čevre, kar pomeni, da te je malo strah, da si vznemirjena, polna pričakovanja. In kaj za vreme zdaj? Jutri. Je samo jo. Je samo tako, da te je strah. A jo, ja, sem tudi stavek. Samo tudi stavek. Povrej, ja. Daj, no, probaj. Hvala.